pismo januarja 2010 je bilo rezultat razmislekov, ki so že segali v september 2009, ko ni bilo v tujini niti evra. Čim so se razmisleki o tej zgodbi začenjali, mi smo društvo za energetsko ekonomiko in okolje in ekologijo, in čim so se ti pozivi k treznemu premisleku začeli dogajati, se je pričel stampedo z pošiljanjem denarja v tujino in z izsiljevanjem na podlagi izsiljenih, torej že opravljenih dejstev, čež da dejstva zahtevajo akcijo. No, ker ste vsi v bistvu družboslovci, mogoče malo manj tehniki, zanesljivo poznate Parkinsonov zakon, ki govori, da administracija raste po stopni 3,16% letno, ne glede na delo posel, ki ga upravlja. In glede na to, da je to prva vlada, ki je zmanjšala število ministrstev, nas navdaja z upanjem, da so si ta zakon morda celo prebrali, ne? In da bi začel tudi tisto poglavje v Parkinsonovem zakonu, ki govori, da o strehi na kolesarnici za zaposlene se razpravlja 2 uri, o odločitvi za 2 milijardi za nuklearko se pa razpravlja 2 minuti. Da bi to obrnali, da bi o nuklearki oziroma o TEŠ6 razpravljali 2 uri, a ne o, ne vem, zaslužnih penzijah, kar smo včeraj poslušali, ki jih je morda pa za milijoninko tega zneska, ne, se pa razpravljali na televiziji toliko in toliko časa in v medijih še naprej. Če smo videli, kaj pomeni netransparentno odločanje v primeru Patrije, ki je stala 5-krat manj, ki bo stala 5-krat manj kot te 6, potem vidimo, da bi si bilo dobro vzeti tudi kakšen trenutek za razmislek o te 6 več. Lejte, za transparentno odločanje je potrebno, da se številke spravijo na nivo seštevanja, odštevanja, množenja, deljenja, skratka na 4 osnovne računske operacije. Za te 6 bi v 3 stavkih to povedal. Lejte, v Sloveniji porabimo 50% več energije na enoto družbenega proizvoda, kot je to povprečje Evropske unije. Če znižamo, če dosežemo evropsko povprečje, znižamo porabo za 33%, pri elektriki je to 4,6 teravatnih ur letno, TEŠ pa jih bo proizvajal 3,5 teravatne ure letno. Pomeni, da pri dosežku evropskega povprečja, ne najboljših, evropskega povprečja, samo in to cele 27-terice, vključno z Bolgarijo in Romunijo, ne, je TEŠ 6 nepotreben. In je še takšna rezerva, da tisto, kar pravijo, da bo poraba elektrike zaradi električnih avtomobilov in tako dalje narasla, je tukaj noter rezervirana. Potem osnove ekonomike, ki smo imali v srednji šoli. Amortizacija je denar, ki se v ceni v času kupovanja nabere za nakup nadomestka te naprave, ki je obratvala. Za božjo voljo, TEŠ6 je nadomestek za bloke 4 in 5, ki je amortizacija iz cene električne energije iz teh blokov. Če je ni, pomeni, da se elektrika iz teh blokov prodaja pod ceno. In to me močno spominja na leta nazaj, ko smo v Prekmurje dajali denar za pripravo izdelkov za izvoz v Italijo in po domač povedan regresirali ceno mlade govedine, da so Italijani jedli kmetijske lahko cenej, kot so jih pri nas kmeti izdelovali. In podobno bomo zdaj z denarjem plačevalcev, davkoplačevalcev, regresirali ceno te 6, da jo bomo izvažali, ker mi ne bomo rabili. Ne? Mi bomo plačevali za to, da bojo recimo Italijani, ki iščejo elektriko po celi Evropi, lahko to elektriko dobivali po nižji ceni. In še ena preprosta uporabna naloga. Lejte, TEŠ 6 bo v omrežje dajal 545 megavatov. Ne 6, ampak 545, ker ostalo porabi za lastno obratovanje. In zdaj teh 545, lejte, Talum, ne, Talum, ki
stalno obratuje z izgubo ali pa ne plačuje električne energije, je priključna moč in poraba 142 MW. Podatek za posodobitev javne razsvetljave in osvetlitev javnih zgrad na ta normativ, ki smo ga že sprejeli in moramo to narediti, je prihranek moči 80 MW. Evo smo že na 222. Zamenjava gospodinskih aparatov s trenutno energetsko najbolj učinkovito v tem trenutku, kaj bo čez 2-3 leta, je drugo vprašanje, znese 120 MW letno. Neuporaba stand-by-a in izključevanje naprav elektronskih je v Sloveniji ocenjeno na 60 MW. Skupaj smo prišli čez slabo računam 260 nekih, na nekih 400 MW. Pomeni, da z vsemi ostalimi ukrepi učinkovite rabe, recimo, ne vem, elektromotori za nešteto centralnih kurjav, ki porabijo pol manj energije in jih izdeluje slovensko IMP podjetje v Beli krajini, bi lahko spet nadaljne desetine megavatov in tako dalje in tako naprej, da ne razlagam. In še zadnj podatek, da nam sem mislil, da jaz takole iz Marsa sem preletel semle, British Petroleum je na spletni strani, lahko pogledate objavo energetski pogled v leta 2030 in seveda naša tiskovna agencija je prevzela samo naslov, ker ne bo nobeničitev, ne ostalih podrobnosti. Piše, da se bo globalno povpraševanje po energiji do leta 2030 povečalo za 40%. Ampak, če prebereš zadevo do konca, dobiš podatek, da bo v Evropski uniji se pa v tem času povpraševanje po energiji zmanjšalo za 1,5%. Ne? V Evropski uniji po stanju 1. januar 2011, in mi Slovenci, kukor vem, Slovenija je v Evropski uniji, pa še na zraven, se bo poraba povpraševanje po energiji zmanjšalo za 1,5%. Torej, a smo vsi na ladji norcev, ki nas je nekdo gor postavil in spustil po reki, da plujemo ne vem kam, ali znamo prevzeti krmilo v svoje roke. No in zaradi tega toliko bolj pozdravljam ta pristop aktivnega državljanstva, pa rečemo participativne, da se človek ne zlomi demokracije in dajmo to orodje, ki se prvič pojavlja, pač izkoristiti in uporabiti. Hvala.